utopična, ker predpostavlja, da bodo na nivoju znanja rešljivi vsi družbeni konflikti. To je bilo v prejšnjem stoletju, če sledimo razvoj filozofije, že Edmund Husserl je v svoji filozofiji prišel do tega, da znanost ne more jamčiti enotnosti življenjskega sveta. To je ključen problem njegove filozofije. In ves razvoj filozofije, pravzaprav, če jih sledimo, gre nekako v tej smeri. Drugo je pa kultura. Torej, zakaj se danes ne kultura več kot neka vez življenjskega sveta obravnava? In to seveda je odgovor ta, zato ker ta svetovna civilizacija poteka v domočevanje moči, torej v prihajanju do moči. In to je en fenomen, mogoče na katerega Špengler sam ni toliko pozoren. Tudi, če vzamemo recimo Huntingtonovo knjigo, Spopad civilizacij, je ta fenomen moči seveda zamaskiran. Seveda je tudi verjetno določeno nazorsko stališče, ki je ozave, ampak to je kot nekaj, kar ni. Kar ni prezentno. Zdaj, glede na to, da Špengler navezuje, kot je omenil Tine Hribar, na Nietzscheja, ena ključnih Nietzscheevih misli je misel o volji do moči, potem pravzaprav se začudimo na tem, zakaj umanka en tisti globi premislek tega fenomena v konceptu kulture, v konceptu civilizacije. Torej še posebej, ker je tu razvito to ciklično pojmovanje zgodovine, ki, če se naslamo na Nietzscheja, pravzaprav gre v kontekst volje do moči. Tako da v tem kontekstu tudi njegova kritika eurocentrizma seveda ostaja zamejena, ostaja pravzaprav še zmeraj znotraj subjektivitete. Zdaj, kot neko spričevalo tega bi lahko omenil diskusijo, ki se je v Nemčiji sami po izidu tega Špenglerjevega dela sprožila. Tu je bil že omenjen, da je Heidegger izredno v pradavnih leta 1929 navaja Špenglerja, torej, ko govori, kaj je tisto temeljno razpoloženje časa in se obrne na njegovo knjigo in od njega potem k Nietzscheju. Ampak avtor, ki bi ga lahko meni kot nadaljevalca tega premisleka, kaj je z nami, kaj je Evropa, kaj je svet v dobi zatona Zahoda, je bil pa v Nemčiji Ernest Jünger, ki je leta 30 objavil spis Totalna mobilizacija, leta potem pa še dve leti kasneje pa še obsežno delo Der Arbeiter, delavec. In on znotraj te misli pa pride do refleksije te moči in predpostavlja to figuro Arbeiterja, delavca, kot tisto temeljno določilo dobe. Torej, da vsa doba prehaja v funkcijo tehnične ekspanzije, volje do moči v smislu pokoravanja delu. In to delo seveda, ker takrat je bil ravno vzpon nacizma, seveda je bilo zelo dvoznačno dojeto. Ampak Ernest Jünger je bil potem velik kritik, recimo Hitlerja, tudi bil je med tistimi oficiri, ki so pripravili potem atentat na Hitlerja, in tako naprej. Razpečeval je tudi med vojno že en pamflet o miru in tako naprej. No, po vojni je pa v svojem delu, ki mislim, da bi ga, zdaj, ko imamo že Špenglerja, mislim, da bi ga tudi veljalo prevesti v slovenščino, Zeitmauer na zidu časa iz začetka 60-ih let, kjer meni se zdi, da je prvi, ki je v tem smislu kot po
potem Fukuyama, pa drugi, govori o koncu zgodovine. No in on pravi, torej razvije tam tezo, da je ta totalna mobilizacija, ta moč, ki se danes sproža, inicirana od same zemljskosti. Torej ne zgodovinsko, ampak od same zemljskosti. Torej zdaj, če pomislimo na ta pojem globalizma, ne, da je to planetarno gibanje, potem tu seveda ni na delu neka mistika zemljskosti, ampak nekaj, kar pravzaprav se te dimenzije časovnosti zgodovinskosti jih nekako osmisluje in to v horizontu tistega, ne, kar se danes sproža kot moč na različne načine, ne, ne gre na ekonomsko, ne gre za vojaško, pa ne gre za moč znanosti, a pa kulture. Tako da bi enkrat bi priporočil, ne, da se ta, da se to delo, se to je veliko bolj drobno delo, ne, da bi se prevedlo v slovenščino. To je nekaj, torej tu mislim, da je predvsem aktualnost Špengerja v tem smislu, da se znova pravzaprav premisli, a ne, ta horizont, v katerem se javlja nam kultura, civilizacija in kako danes pravzaprav ta pojem dobiva en nenavaden značaj. Ne? Nenavaden značaj, s tem, da je tudi tu ena nevarnost, torej zdaj, ko smo že tu, če omenjamo Slovence, ne, ki nekako prisegamo, da smo se vzpostavili na kulturi, tu se dejansko skriva velika nevarnost za nas. Ne? Nevarnost v tem smislu, da bi na to kulturo še naprej pravzaprav zasnavljali na tem konceptu nacionalne identitete, kajti to bi pomenilo ravno blokado, ne, da se odzivamo pravzaprav na tiste razsežnosti, ki jih danes kultura prevzema v tem globalizacijskem smislu. In tu seveda bi bil, ne, če sem začel zdaj s tisto sintagmo, ki jo je ta politik podal, družba znanja ali neuspela kultura, torej tu bi se morala dejansko začeti forma, reforma, ne reforma, ampak forma našega šolstva, osnovnega šolstva, do visokega šolstva, do tistega, ne, kar razvijamo kot ključne sektorje družbenega razvoja. Torej, če ne bomo zmožni enega strateškega razmisleka v tem kontekstu, torej, ker je ta ekspanzija te moči taka, da se ji ni mogoče upirati s tem, da se povlečeš, ne, na svoj vrt. Torej mislim, da bomo dejansko doživeli neko blokado, a ne kot smo jih tudi že zgodovinsko doživeli. Torej toliko bi recimo aktualiziral v današnjo problematiko. Hvala lepa. Tine Hribar, prosim. Da vam pozabil, najprej bi priporočil, da en bote v dve knjigi začeli brati, da dejansko vzamete zadnjo knjigo in to spremno besedo prijatelja Iztoka Simonitija. Ni obsežna, ampak ima zelo dober povzetek vseh osnovnih stališč Špenglerja, poleg tega pa tudi predloge, kako se iz te situacije, ki jo Špengler opisuje, izvleči. No, jaz bi zdaj malo prikazal, kako odgovarja Špengler na vprašanje, ki je v bistvu kolega Komel prikazal, namreč kaj se danes sploh dogaja v tem razdobju. V tem smislu je on, čeprav je proti realnosti ali pa proti hegelovskim triadom, teza, antiteza, sinteza, na kljub temu neko triado, prvi del sem prikazal v uvodnem nagovoru, se pravi, za njega se razpad Zahoda, a zatem Zahoda začne za francosko revolucijo, se pravi, tam okrog leta 1800. In potem on razdali nedaljno zgodovino Zahoda oziroma Evrope po 200 let, se pravi, od 1800 do 2000, potem od 2000 do 2200 in od 2200 naprej. Skratka, ta obdobje od 1800 do 2000 naj bi bilo obdobje prevlade denarja,
demokracije, množic in tako naprej. Se pravi, in seveda za tona kulture, kak je on je kultura povezal s teo, recimo nazadnje z razsrčenskim absolutizmom, se pravi. Je pa seveda bil potem proti vsakim takim prevzemniki in oblasti, kot so bili Hitler in podobno. Ne. Samo to je pač usoda teh, ki želijo doseči elito, ne. Da bi prišla elita na oblast, to se zmeri smili. Zato so nezagovornik demokracije in Heidegger in tudi mislim, že Hegel in Spengler in vrste ljudi je pričakovali, da naj bi pravi ljudje prišli v demokracijo, vse zavozi, naj pridejo pravi ljudje, ki vejo za pot in bodo ti nam pokazali potem tudi realno, kako se naprej, ampak to, kot vemo, se zmeri spišilo, zato mislim, da še zmeri demokracija najboljša varianta. No, se pravi, v tej dobi prevladuje denar, ekonomija in tako naprej. Z letom 2000 naj bi nastopila doba politike nad ekonomijo. In sicer opisuje v bistvu to, kar dobro, kar se danes dogaja, se pravi politiko nasilja, obvladovanja sveta in kot rečeno naj bi to obsegalo ta prodor te politike in nove hegemonije in podobno, naj bi to trajalo 200 let. Spenglera imamo za pesimista, ampak jaz sem bil pesimist, mislim, da je stvari hitreje. Ne. Če vzamemo samega Nietzsche, ki je napovedal sredi 19. stoletja, da bo evropski mehanizem se razvijal 200 let, ono tudi to 200 letnico, in ta spon evropskega nihilizma ne bi se že po ničem dela bližali ne, sredi tega 21. stoletja, nič kot tega evropskega nihilizma. In meni se zdi, da se to dejansko dogaja, prav to, kar smo, kar je že tako kolega Pomer omenil preko globalizacije, to je ta nov izraz, pomeni v bistvu globalizacijo volje do moči, pomeni globalizacija tega evropskega nihilizma, se pravi obvladati vse, kar je, da bo gospodar na zemlji, da bo vladal planetarnost, da ona želi interplanetarnost in tako naprej. Kot vidimo, zato sem rekel, da sem jaz bolj pesimist, ker sem videl, stvari se dogajajo hitreje, danes to zmagoslavje evropskega nihilizma, ki se je preko globalizacije rešil na ves svet. Ta zmagoslavje evropskega nihilizma se nam vrača že kot bumerang, kot povratni udarec in bomo mi žrtve. Se pravi, totalna zmaga tega evropskega nihilizma v volje do moči se konča v porazu Evrope. V odnosu med Kitajsko in Evropo danes to sploh ne več pomore. Skoraj vsak vidi, da smo tu na strani poražencev. Sicer je Zahod, ne samo Evropa, tudi Amerika, ne, kot vemo, po 11. septembra 2001, ne, po sesutju teh dveh finančnih centrov sveta, napovedal tretjo svetovno vojno, permanentno vojno s terorizmom. Se pravi, permanentne revolucije, komunistične revolucije, dobe permanentne komunistične revolucije konc. Zdaj je boj za v bistvu prevlado nad svetom in to je v bistvu vsebina tega boja s terorizmom. Permanentne vojne s terorizmom. In ta vojaška terminologija se tedaj samo širi. Danes najnovejša razprava gre o valutni vojni. O vojni valut. Se pravi, Kitajska vodi vojno s pomočjo svoje valute. In zame ni doma, kdo bo v tej vojni zmagal. Sem pripričan, da bojo Kitajci. Se pravi, to vod dejansko v poraz, oziroma v umik ali pa se stop ali pa, če hočete, zaton Evrope in Zahoda, oziroma natančneje tega evropocentrizma, ker tu sta Evropa in Amerika skupaj s tem evropskim nihilizmom v širšem pomenu, pač ta načela, da treba evropske vrednote razširjati na cel svet.